zdravje. 20-30 minut je ponovno okrog, ena ful fina faza je zdaj le na poti, da stresemo tele slastne paradižnike. Pa to je naša zverinica. Bole, zdaj še malo pogledamo. Fajn zgleda, pustimo kar odprt, tako da malo zadevca izklepi. Čez 5 minut bomo pa kakšen kozarček rdečega noter zlil, malo popopral, potem se pa veselimo. Srečenega pozdrav. Odločili smo se, da si bomo prišparali količino mazane posode. Zato bomo paščico skuhali kar hkrati za omakico. Zato sem jo pol pokril raj. Prej sem govoril, da mora evaporirati, ampak sem se premislil tudi zaradi tega, da se bo pašta dobro skuhala. Alora, krijemo. Se prvo ta diši pa kasino. Pove noter. Zdaj tole pripravljamo za 30-40 oseb. Tako da ne pretiravati. Tole. Zdaj. Absolutno je treba še zaliti, tako da je fino, da imate na zalogi še juhico. Če ne, lahko tudi s kakšno paradižnikovo omakico zalivate. Tako, seveda pokrit, da čim več tekočine stane noter, vmes pa spremljati lepo, kaj se dodaja. Bomo malo pogledali, da so mi enim 5 minut, ki je minil, odkar smo paško noter stresali. Pa pogledajmo, ne. Zdajevce zgleda v redu. Treba bo še malo zaliti. Malo bo tle še malo nasekljanega paradižnika. Eko. Hecam se petršilja. Zalil bomo pa kar z vinom. Takole. Treba zelo paziti, da je kar dosti konkretna temperatura, zdaj mora pa kar vreti, nekaj pašta se mora kuhati v tem, da vre v kropu. Tako da ne na majhnem ognju. Oren. Zdravo družba, ura je cajt. Končno. Paštica je skuhana vrhunsko. Vmes smo zalivali z vino, z vinom, vodo, juhico, zdaj bomo servirali. Eko. Cak. Ti bi kar okrožnik zlezla. Hi. Tako da. Za pikico na J. Kot Juri. Vino, pravo. Ole, šavrin. Dobite ga tudi v najeni ponudbi, seveda. Ejkola. Ejte to barvo, lepota. Nič parati. Ejkola.